Kreiranje EMŠO za tuje študente. Servis za kreiranje EMŠO je namenjen visokošolskim zavodom za kreiranje EMŠO, tujim študentom, ki na visokošolskem zavodu pridobijo status študenta ali pridejo na študij v okviru mednarodne izmenjave. Za dostop do servisa uporabniku EVŠ potrebuje vlogo VŠZ kreiranje EMŠO. Servis za kreiranje EMŠO je del EVŠ modula evidenca študentov in diplomantov. Po vstopu v modul izberete zavihek Kreiranje EMŠO. Prikaže se vrstica z vnosnim poljem Fiktivni EMŠO tujca. Če kreirate EMŠO za tuje študente, ki so preko EVŠ oddali prijavo za vpis, v polje vnesete 13-mestno številko, ki se v prijavi za vpis izpiše v polju EMŠO. Za kreiranje EMŠO za ostale tuje študente, kar bo primer, ki ga bomo prikazali, vnesete v polje 13-mestno številko, ki jo sestavljajo številka 4 in 12 devetic. Vnos potrdite s klikom na gumb Poišči podatke o EMŠO, da se na zaslonu prikažejo polja za vnos podatkov o študentu. Podatke za kreiranje EMŠO prepišite iz osebnih dokumentov v latinici. Za posebne znake uporabite mednarodni prečrkovalnik, ki ga dobite na spletni strani z navodili za uporabo EVŠ. Podatke začnete vnašati v polju Datum rojstva. Datum lahko vtipkate sami ali pa ga vnesete preko ikone na desni strani vnosnega polja. Pravilno označite spol študenta. Vnesite ime in priimek študenta, pri tipkanju bodite pozorni na posebne znake. V našem primeru bomo kreirali EMŠO za izmišljenega študenta Tantek Čelik Novak. Ker priimek vsebuje posebni znak, ga bomo ustrezno popravili ob upoštevanju prečrkovalnika. Ker ima naš študent dva priimka, bomo prvega opisali v prvo polje, drugega pa v tretje. Enako bi morali narediti pri vnosu imena, če bi jih imel več. Državljanstvo vnesete tako, da ga poiščete v spustnem seznamu ali pa ročno začnete tipkati ime državljanstva, pri čemer se po vnosu prvih črk spustnega seznama prikažejo možne vrednosti. Na enak način vnesete državo rojstva. Kraj rojstva morate v celoti vtipkati. Preverite podatke. Če so pravilni, kliknete na gumb Prevzemi EMŠO za tujca. Na zaslonu se prikaže opozorilo Prevzemanje EMŠO za tujca. Če želite prekiniti kreiranje EMŠO, kliknete na gumb Ne. Za nadaljevanje kliknete na gumb Da. Na zaslonu se prikaže koledar z datumom rojstva študenta. Podatek preverite. Če je pravilen, kliknite na gumb Izberi. Če datum ni pravilen, kliknite na gumb Prekliči. Po kliku na gumb Izberi se EMŠO uspešno kreira. Če se na zaslonu v polju EMŠO prikaže vrednost in pojavi okno Vnos, sprememba je shranjena, z vprašanjem Želite natisniti obvestilo o prevzemu EMŠO? Če boste kliknili na gumb Da, se bo ustvaril dokument v PDF. Odvisno od nastavitev v vašem brskalniku se bo dokument odprl ali shranil na disk vašega računalnika. Če kliknete Ne, lahko obvestilo natisnete še s klikom na gumb Izpis v desnem zgornjem kotu, dokler so prikazani podatki o kreiranem EMŠO. Pozor! Naknadno obvestila ni več mogoče natisniti. Obvestilo je zgolj informativne narave in ga visokošolskemu zavodu ni treba hraniti. Kreiranje EMŠO ste s tem zaključili. Če se med kreiranjem EMŠO na zaslonu pojavi okno Status z napako, je verjetno, da študent že ima določen EMŠO. V tem primeru pošljite vprašanje podpori EVŠ na elektronski naslov podpora-evs.miz.afna.gov.si. V sporočilu navedite ime, priimek,
datum rojstva in državljanstvo študenta. Na podporo EVŠ sporočite tudi, če se pri kreiranju EMŠO zmotite. V sporočilu navedite EMŠO, ki ste ga kreirali in kateri podatek je napačen. Če ste se zmotili v datumu rojstva oziroma podatku o spolu študenta, potem EMŠO, ki ste ga kreirali, ne uporabljajte. Počakajte, da vam s podpore pošljajo nov EMŠO. Če ste se zmotili pri ostalih podatkih, ime, priimek, državljanstvo, država, kraj rojstva, lahko EMŠO uporabite v vaših evidencah. S podpore EVŠ bodo naročili, da se v centralnem registru prebivalstva napačni podatek popravi. EMŠO pa v tem primeru ostane isti.